Živijo, sem Matej Cepin in poslušate 82. epizodo podcasta Goreči grm. Tokrat nekoliko drugačno. Že dlje časa se je v meni rojevala želja, da bi eno epizodo posnel s svojim očetom, Janezom Cepinom. Rodil se je med drugo svetovno vojno in že takoj ostal brez očeta. Odraščal je v Žireh, že za srednjo šolo pa je odpotoval v Ljubljano. Izšolal se je za gimnazijskega učitelja fizike, a kot boste slišali v epizodi, je ta poklic kmalu opustil. Kot eden prvih se je podal v svet računalništva, ki pa je bil, kot boste prav tako slišali, zelo drugačen od današnjega. Očjeva zgodba ni toliko zgodba o prisluškovanju v božjem klicu. O Bogu in takšnih stvareh se doma pravzaprav nikoli nismo veliko pogovarjali. Je pa vsekakor to zgodba o edinstvenem prispevku k boljšemu svetu, ki ga je oči udejanjal na področju računalništva. Naj to ilustriram samo s prigodo, ki naj bi se zgodila še pred mojim rojstvom, torej v prvi polovici 70. let prejšnjega stoletja, ko je oči kot eden prvih, če ne celo prvi v takratni Jugoslaviji, prišel na občino, da bi odprl obrt s področja računalništva. Podjetja takrat nasploh še ni bilo mogoče odpreti. Naj bi ga občinska uslužbenka tam nekoliko čudno pogledala in rekla: "Tovariš, a vi mene zaje... No, gremo raje kar v akcijo." Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živijo, oči, dobrodošel v Gorečem grmu. Zdravljen, Matej. A veš, da je tole 82. epizoda? Točen tolk številka epizode, kolikor si ti star. Ojoj, to je pa dobro, ja. Ja, se je tako lepo poklopil. To pa nisem. In ko smo že pri starosti, ne? Ja? Kdaj si srečal svoj prvi računalnik oziroma kdo ti ga je pokazal in kdaj? Prvi računalnik, po moje sem ga videl prvega na Jesenicah in to je v železarni Jesenica, je bila tabelirka, to je bila ena grozna mašina, dolga ni 3 metre, pa široka 2 metra, pa visoka 1,5 metra, se pravi, to je kar 10 kubikov približno, ki se imenovala IBM tabelirka. To je bila mašina, ki je znala sam seštevati pa odštevati. Ampak tako mašino sem jaz potem čez 5 ali pa več let zase kupil, ko so jo v Maribor hoteli ven vršt, pa sem jaz dal mogoče zelo malo denarja, pa smo jo s kamionom pripeljali v Ljubljano, pa smo mogli pa okna za Starem trgu podreti, da smo jo noter dobili. Se ni dal razstavljati? Ne, to je bila ena škatla, samo ena škatla je bila, ena kišta je bila ogromna, pa težka, s kamionom pa z viličarjem, kaj spomnim. A to je bila tvoja prva mašina, pol? To je bila moja prva mašina, čisto. In stara, že koliko staro si to kupil? Že takrat, najbrž že na tamu ni bila čisto nova? Ne, tam je sigurno takrat novo kupil, ampak je imel 10-15 let mogoče. Ampak kako si sploh prišel do železarne Jesenice? Ti si pač učil na gimnaziji Jesenice, ja. Čeprav si sam Žirovc, si pač bil delovni migrant, če se temu tako reče zdaj? No, jaz sem imel na jeseniški gimnaziji kolega Jožeta Jesenka, že pokojnega žal, ki je en let pred mano rekel: "Jaz bom pa nehal učiti, grem v računalništvo." Učil je pa kaj, fiziko? On je bil matematik. Ja. Jaz takrat nisem niti dal posebnega pomena na to, šel sem ga pa pol enkrat obiskat, pa mi je pokazal. A ja, on je šel v železarno? On je šel v železarno takrat, čez 1 leto pa sem šel pa tudi jaz z gimnazije v Ljubljano, pa tudi v računalništvo, ker sem se predstavljal, da bo celo življenje učiti malo prehuda. Čez 1 leto, se pravi, ti si sam 1 leto učil na Jesenicah? Ne, učil sem 5 let, z Jocetom sva bila 4 leta skupaj. A ja, on je šel po 4 letih, jaz pa po 5. A, razumem, ja. Najprej je odšel v železarno na Jesenice. Jaz se spomnim, ko sem ga vprašal, kaj to je računalništvo sploh, kaj se to dela. Je rekel, to so 3 poklici v računalništvu. Okay. Ta prvi poklic je luknjačica. In to v ženski obliki ponavadi? Ja, ker so bile skoraj da izključne ženske, ko so luknjale kartice. Drugi poklic v tem fahu je bil programer.
To je v moški obliki? Ja, programer ali programerka. Ja, ampak a so bile, a si Ja, poznal kakšno tudi žensko v ženske, prvih kasneje letih? so bile ženske, kar nekaj. No, bilo je pa res sigurno več kot pol moških. Potem je bil pa še organizator, ki je pa ustvarjal, kaj je treba sprogramirati. V bistvu najbrž skrbel za poslovne procese oziroma bil malo bolj ekonomist. Različno. Če se je programiralo v proizvodnji, recimo, je mogel Ja, biti okej. in kakšen inženir. Če se je programiralo za računovodstvo, je bil ekonomist ali pa pač ustrezna dejavnost. Po On moje, se je ne. spoznal na stvar, ki se je računala, ne? Programerjo je pa tako, znal ker je vkodirati v mogel- računalnik. Ne? Proces programiranja zorganizirati. Zato je bil organizator, včasih tudi organizator programer, ali pa smo bili kar vsi organizatorji programerji, čeprav so imeli organizatorji bistveno boljše plače kot programerji. Se pravi, ti si s tem prijateljem Jocom učil skupaj 4 leta na Jesenicah Tako je. in potem je on šel in potem leto dni zatem je še Sem šel tebe tudi jaz, premamilo. Kaj pa ja. te je premamilo? Višja plača ali zanimiv šiht ali enostavno to negativno, da učiti cel življenje ne bi bilo zanimivo ali kaj? Kot sem že rekel, nisem si mogel predstavljati, da bom mogel 30 ali več let učiti isto stvar, isti predmet, isto snov. Učil sem fiziko, bilo mi je zanimivo v začetku, sigurno, veliko priprav je bilo treba, pripravljati se, poskuse pripravljati, delati, animirati dijake, recimo. Ampak videl sem po 5 letih, da bo to dolgčas postal. Bolj dolg čas, ne? Jaz sklepam, da ni bilo to, kot je zdaj, ne? V današnjih časih je to tisto, kako umiriti dijake, pa starši pritiskajo, pa je pol učitelj Ne, pod stresom. Tega ni bilo, ne? Tega problema sploh ni bilo. Sam dolg čas je bilo. Ne, isto Mislim, snov, nevarnost dolg čas. isto snov učiti dan za dnem, leto za leto. To je to. In pol si šel, ti nisi sledil temu prijatelju v železarno, najbrž so tam sam enega Ne, on je programerja bil v železarni, to je zanimivo, ja, on je bil v železarni 1 leto, doma je bil namreč z Brezi, na Gorenjskem. V železarno se je vozil na Jesenice, tako kot prej v gimnazijo, se je vozil v fabriko jeseniško. Po 1 letu je šel pa v Elan, v Begunje, kjer je Elan začel ustanavljati svoj računalniški center in on je imel že 1-letne izkušnje, kar je ful velik, in je organiziral računalniški center Elana. Takrat, ko je bilo področje novo, je bilo 1 leto že veliko, ne? No, kaj pa jaz vem, koliko se je on spoznal, koliko je v 1 letu se naučil. Mislim, da so takrat to tabelirko, ko sem jaz videl, v kratkem ven vrgli, pa so IBM-ov sistem inštalirali, najbrž jaz so pa v Ilanu, ne spomnim se tudi, kakšen IBM-ov sistem inštalirali, bolj sodoben, večji, torej pač ta prav računalnik. Računalniki v tistem času so bile v bistvu od IBM-a 2 vrsti. Sistem 360 je bil močnejši, pa sistem 3, kakršnega sem potem jaz imel. No, teh sistemov 3, recimo, je bilo v Sloveniji sigurno 50. Mi smo celo imeli združenje uporabnikov sistema S3, to so bile v Ljubljani kar velike firme, ki so ta računalnik imele, jaz pa med njimi edini privatnik. Ampak to je bilo pol, ne? Ti To je bilo kasneje, seveda. prva stvar, ko si šel iz gimnazije Jesenice, tja si šel očitno predvsem torej jaz sem- mamico ne, spoznat, ne? Ne, jaz sem šel z jeseniške gimnazije direktno v Radovljico. Tam je imel Intertrade IBM šolo, izobraževanje pol leta, sigurno, ali pa več, celo leto. 2 meseca v Radovljici, pa mogoče 1 mesec v službi, da smo malo to, kar smo se naučili, poskusili v praksi. Potem pa spet nazaj na šolanje, tam smo se učili programiranja, takrat je bil najbolj znan jezik Assembler, začetni jezik v bistvu pri Osnovni IBM-u. za vse, ja. Pri IBM-u je bil to osnovni jezik, potem je bil še PL jezik, to so bili za sistem 360, za trojko kasneje je bil pa RPG jezik, ki je bil čist nekaj posebnega, pa podobno v njim, report generator. Koliko si bil pa star, ko si nehal učiti? Torej, jaz sem nehal učiti, ko sem bil star, kakšne 28,
Ja, po diplomi si šel, gimnazija Jesenice je bilo tvoje prvo delovno mesto. Ja, seveda. In pol 4 leta? 28 do 30, ja. Aha. Tam nekje. In pol si te pol leta v šoli si imel našparano? Ja, v Radovljici si imel našparano, ali si mogel še kaj delati zraven? To me je firma poslala. Kjera firma pa? Prometni inštitut, to sem jaz delal. A ja, si že delal? Sem se zaposlil. Ja, preden sem se zaposlil, je bilo treba IBM zelo težek test uspešno narediti. Ker veliko nas je šlo na teste, se spomnim, pa niti ni bilo toliko veliko sprejetih, ne vem, kakšni so bili vzroki, ali samo znanje ali še kaj drugega. No, jaz sem bil sprejet in potem nas je firma poslala na šolanje v Radovljico, kjer je bil jugoslovanski center IBM-a za šolanje. A, za celo jugo? Za celo jugo je bilo to, ja. Seveda se so bili, z vseh republik so bili tam. V katerem jeziku so pa govorili? Po naše, srbsko-hrvatsko. Kdo je pa izobraževal? Slovenci? V glavnem, velikih je bilo z Ljubljane, to so bili zelo znani računalnikarji včasih. Nekaj je bilo pa tudi z drugih republikih, se spomnim kasneje, predavateljev recimo. No, zanimivo je bilo še na koncu vsega tega šolanja, ki je trajalo več kot 1 leto v celoti najbrž. Aha, vmes si šel še v službo? Ja, v službo 1 mesec, pa spet v Radovljico nazaj na tečaje. Tam smo se tudi spoznali z velikimi kolegi z cele juge. Zanimivo je bilo pa to, ko smo šli pol na konc, takrat Intertrade sploh še ni imel svojega računalnika inštaliranega. Prometni inštitut je imel ga, tam, kjer sem jaz delal kasneje. In smo šli na Dunaj na šolanje zaključno, na hardware, na računalnik. In tam smo že mogli doma podatke pripraviti, pa vse sprogramirati, kaj bomo na Dunaju testirali. Zanimivo je bilo to, da smo šli čez Šentilj, še 2 kolega, skupaj smo šli z avtom na Dunaj in pridemo na mejo gor na Šentilju, kaj imate za prijaviti, noč nimamo sem svoje osebne stvari, pa ene par škatli podatkov imamo odzad v prtljažniku. To je bil pa občutljiva stvar v Jugoslaviji najbrž. In carinik v luft, kakšne podatke, kaj to imate, odzad v prtljažniki, pa smo mu pokazali kartice luknjane, ki smo jih že prej pripravili, in tle na stran počakati v Ljubljano, preveriti, kaj imamo, zakaj imamo to, kakšne podatke vlačimo na Dunaj in tako dalje. No, na koncu je dobro iztekli, pa smo šli lahko naprej. Koliko časa si pol delal na tem Intertrade prometnem inštitutu? 3 leta. 3 leta sem bil tu. Ker pol se pa začne pri tebi ta zanimiva zgodba, ne? Ja, pol sem pa začel razmišljati o svojem. In ti, kakor veš, si bil prvi, ki je privat se s tem ukvarjal. Ja, jaz sem kupil od, ne vem, to sploh ne vem čiga, od koga sem, se ne spomnim več toliko, sem kupil luknjač pa verificirko. To sta bila 2 stroja za luknjanje 80 kolonskih kartic, ki je bil vhod podatkov v računalnik. Te podatki, ko so se zluknjali, je bilo treba pa tem, smo rekli, zverificirati, skontrolirati, če so bili pravilni, pa popraviti. No in to je šlo potem v obdelavo. Moj kolega Andrej, ki je bil tudi programer, že izučen, že majster, je prevzel, ali pa skupaj prevzela obdelavo plač za gradbeno podjetje Tehnika. To je bilo pred združitvijo z Slovenija ceste, kjer je pol nastal SCT. Bila sva kar korajžna, da sva prevzela plače v obdelavo na prometnem inštitutu. Jaz sem predvsem skrbel za podatke, pa za obdelavo, on je pa programerske stvari imel čez. A ja, vidva sta znotraj prometnega inštituta za drugo firmo delala? Ne, privatno sva naredila pogodbo z gradbenim podjetjem Tehnika, obdelavo plač. To je edino, kar so imeli na računalnik, takrat plače za 4000 ljudi. Ampak kako sta pa se zmenila z lastno službo, da sta računalnik dobila? Ali to je? Ne, Tehnika je vzela najem računalnik pri prometnem inštitutu. Ona je najela računalnik, vidva sta bila pa posebno obdelala sva, plače sva obračunala. Treba je bilo podatke, ki smo jih dobili zluknati,
verificirati, stestirati, obdelati in najbolj še zdaj razmišljala, kako so si upala prevzeti plače, ker je bilo veliko možnosti, da bo karkoli narobe, ne. Ja. Ne bi bilo elektrike, čeprav sem imel svoj generator tam recimo za računalnik. Lahko bi bila napaka, lahko bi bilo karkoli se zgodilo in ne bi bilo plač. In če ne bi bilo plač, bi bilo groza. Če ne bi bilo 15 v mesecu plač za 4 delavcev. Ne? Čeprav najbrž takih pogodb s kakšnimi penali nisi podpisoval, ne? Ti niso, takrat pogodbe še niso bile toliko zatežene. Ne spomnim se, bolje šlo do zaupanja, po moje to vse skup. Kako je bilo pa to rešeno? Danes bi bila to podjemna pogodba, ker nisi imel še firme, ne? Mislim, da so imela, ne, seveda, to je bilo čisto privatno. A je obstajala že podjemna pogodba takrat? Privatno pogodbo smo naredili, vi boste to delali, mi bomo pa to plačali, pa je bilo. Ne? In to vama je pol dal pogum, ne? Oziroma tebi. In to sem jaz potem začel razmišljati, da bi začel to bolj resno samostojno delati, čeprav sem bil takrat še v službi. Tam, sej razmišljati moraš prej, ne? Ja, in sem pač začel razmišljati o tem, da bi počas družbo pustil, pa poskusil, če bi šlo privat naprej, predvsem pa zato, ker sem dobil stranko, ki je začela uvajati računalništvo, to so bile pa Ljubljanske mlekarne. Prevzel sem ves vnos podatkov. A spet na isti način, se pravi, oni so najeli računalnik, pa tebe? Ne, oni so imeli na Republiškem računskem centru, so imeli pač zakupljen računalnik, pa ni bil IBM, to nekaj drugega so imeli Republiški računski center in tam je pač veliko firm obdelovalo svoje podatke, svoje programerje so imeli sicer, pa za pripravo podatkov so poskrbeli. Kot je nadeljena infrastruktura za tistega, kad bi je rabil to. Ja, in potem so pač tam obdelovali, ne. In oni so začeli z dobavnicami, kar pomeni, da je bilo treba z dobavnic prenesti podatke na kartice za količino, za embalažo, za šoferje. Vse te podatke smo pač z dobavnic dnevno prenašali na kartice. In to si popoldne delal? Ne, to je bilo pa že takrat zares, že firma. Aha. To je bilo pa že moj SP, ki takrat ni bil SP, ampak je bila obrt. Obrtnik, ja. Takrat SP-jev ni bilo. In to je bilo prav, že takrat je bilo ime računalniški center Cepin? Ne, takrat se je imenoval IBM luknjanje in verificiranje. Je bil naslov firme. Samo vhodne enote v bistvu, ne še računanje. Ni bilo možnosti. S tem smo pač začeli z luknjanjem kartic. Ne? In pol zgodba s tem, kako si to prijavil na občini, je tudi zabavna, ne? Ja, to je bilo pa kasneje, po moje, ker sem začel to doma v Zalogu. V kletnih prostorih smo si zlihtali poslovne prostore, dekleta, mogoče od začetka celo honorarno, pol pa redno zaposlene, ki so podatke luknjale. Vsak dan je bilo treba iti po dokumente v mlekarne, drug dan obdelati te podatke na kartice in kartice oddati na Jadransko, na računalniški center dole. Torej, ti si bil samo ena majhna, na začetku si bil samo ena točka v verigi, ne? Ja. V bistvu samo vnos podatkov nisi bil niti programer v bistvu? Ne, sam zajem podatkov je bil to. To je bil začetek. Pol pa na Starem trgu 11, to je bilo pa danes čisto nepredstavljivo, ker tam je zdaj strogi turistični center, ne? Ja, na Starem trgu 11, ker v Zalogu je bil problem predvsem telefon, ne? Se spomnim, da nisi ga dal potegniti. Telefona sploh ni bilo. Jaz sem dal tiskati dopisence z mojim naslovom, sem razdelil to tistim parim strankam, ki so bile, in so mi napisali, jutri se oglasi ob tej uri, pa sem prišel. Dopisnico mi je poštar prinesel, ne. Potem smo se pa iz Zaloga preselili firmo na Stari trg, predvsem zaradi tega sem vzel najem ta lokal, ker je bil noč že telefon. No, in tam je bil pa pol tudi začetek razvoja vsega tega. Tam, kot sem že prej omenil, smo tabelirko inštalirali najprej. Ja. In smo začeli podatke. Si jo iz Maribora uvozil, če prav razumem? Ja, pripeljali smo iz Maribora, potem smo pa začeli podatke pripravljati tudi za svoje obdelave, ne. Tabelirka je znala sem seštevati pa odštevati, kar pomeni, da smo delali
v glavnem Saldaconte, kjer ni bilo množenja, deljenja pa ostalih operacij. Ne? Se pravi, računovodska pač. Saldaconte. Ja, razlož še za poslušalce pa. Ja, vsak računovodja, pa skoraj da vsak ve, kaj so saldakonti, to je vodenje prihodkov in odhodkov. V enem takem zelo ogromnem smislu. Ne? Je bilo pa samo plus pa minus, to je, v tem je štos. Tabelirka je temu služila lahko. Pa so bile še druge stroji zraven sortirke, ker kartice je bilo treba posortirati po pravilnem vrstnem redu, naprimer po kupcu ali pa po katerih koli podatkih posortirati, pripraviti za obdelavo. Naprimer, ne? Ko si kartice prebral, je bil zraven printer v tej tabelirki, si to sprintal, 120 tipk je imel in na vsaka tipka je imela vse črke, ker je naenkrat 120 znakov odtisnil. Celo vrstico v bistvu. Celo vrstico je odtisnil naenkrat. No, zanimivo je bilo programiranje tega. Tabeliralo se je na plošči, taki 50x50 z žicami. V bistvu si programiral tako, da si žice preklapljal, ne? Programiral, ja, pa v tem si pa čital kartice in s temi podatki karkoli obdelal, ne? Kako so stranke pol prihajale, s kakšno dinamiko, koliko na let jih je prihajala, jih je bilo kdaj preveč? Ko povem, pa mislim, ali je bilo čisto organsko? Na tabelirki smo imeli mogoče poleg strank za luknjanje, ne? Ker pa smo te tudi modernizirali, smo na trak že zajemali podatke, kasneje na diskete tudi. Imeli smo par firm, za katere smo delali obdelave, ampak smo videli, da s tabelirko ne gre več in smo tako kot Železarna Jesenice, pa tam pa še najbrž 10 strank v Sloveniji vrgli tabelirke stran in nabavili večji, močnejši resni računalnik. Si to kupoval rabljene v Sloveniji ali si jih šel v tujino? Kaj to misliš? Te močnejši resni računalnik. To je bil cel sistem, računalniški sistem 3, ja. Kot sem že prej rekel, je bilo v Sloveniji sigurno par 10 fabrik, ki so imele. To me zanima, si ti tudi novega kupoval ali si te tudi rabljene kupoval? Cena novega je bila par, mogoče 500 000 mark, milijon mark. Ja. Ampak zakaj so te firme pol metale ven? Zastareli računalniki. Ampak zate je bilo še dobro, ali kaj? Ja, seveda. Kaj za manjša podjetja si ti pol delal? Ne glede na to, ampak modernejši so bili, ne? Modernejši računalniki so bili drugi, ne? Ven so jih metali, pa premajhne kapacitete so imeli, to je res, ne? No, ampak kako si ti uspel pol z slabšimi delati dovolj konkurenčno? Zakaj? Zato, ker večina firm ni imela nič računalniških obdelav. Nič. Ne? Mi smo začeli potem stvari, ki smo jih na tabelirki delali, prenašati na ta kupljeni računalnik. Kupili smo ga v Nemčiji prvega, s prikolico smo ga zvozili po elementih v Slovenijo, ker so bili pač taki predpisi, da si spel samo toliko, pa tako naprej, ne? Ker tam je bili diskovna enota, recimo 1 kubičen. Ja, vsaka je bila 1 kubik stvar, ne? 1 kubik. Printer je bil tako 1 kubik. Printer je bil kar večji, ne, precej velik, 1,5 metra visok printer, 1 meter dolg, 60-80 širok, to se pravi kar velika škatla. Potem pa CPU, centralna procesna enota, ki je bila 2 metra dolga, 2 metra visoka, 1 meter široka, torej težka, kakšne par ton najbrž. Ne, ton ne. Seveda je bila ful težka. To je vse za šleparji so to pripeljali posamezno in CPU se spomnim. Diske sem na prikolici sam pripeljal. A niso tresljaji nič bili nevarni za diske? Ja, seveda so bili, pa smo pač riskirali, ne. Kako so pa na mejah težili kaj? Ja, pač dovoljeno je bilo za obrtnike uvažati tok in tok, ne, in smo pač gledali na to omejitev. Zanimivo je bilo, ko sem prišel prvič računalnik kupiti v Nemčijo, se spomnim, sem ga pregledal, ker sem ga že malo spoznal prej. Spomnim se, ko je Avtokomerc v Ljubljani imel tak računalnik, pa en moj kolega, ki je bil tam šef računalniškega centra, pa v Umagu je imela Istrska banka tak računalnik,
pa Induplati, na primer, smo bili dobri prijatelji, znanci, sodelavci in z enim kolegom iz Induplati smo šli v Umagu prositi, če nama pokažejo, kakšen računalnik imajo, ker je bil to točen tak, kot sem ga jaz hotel nabaviti. Ampak ni zanimivo, danes firme bolj skrivajo svoje lastnino, kot pa takole težko rečeš, a mi pokažete eno tako stvar, ki je ima zelo redka firma, ne? No, računalnik je bil pač računalnik, se nismo gledali. No, jaz se spomnim, da sem tudi najprej v Parizu, potem pa v Hanoveru, hodil vsako leto na sejme. Prvič, ko sem bil na sejmu, sem videl IBM System 3 razstavljen še kot nov. Čez par let sem ga imel pa že sam. Ampak zanimivo delo sem hotel še povedati, ko sem prišel v Nemčijo kupiti računalnik, sem vse pregledal, stestiral ga malo, pa verjel sem, da je v redu, se so na njem še delali skozi, pa me tam šef vprašal, kdaj bojo prišli pa tehniki to razmontirati. Rekel, jaz bom jutri prišel to sam narediti. Imel sem kleše, pa šraufencigarje, pa ključe, pa take stvari. In sem posamezne enote odklopil, pripravil za odvoz. Niso mogli verjeti tega, da bom jaz kar sam to razmontiral. Ne? So rekli, poglej, Jugo se. Ja, sej to, ja. Ampak stranke si pa kar imel take, ne? Uradni list, kmečki glas. Ja, to je bilo pa kasneje. Totra. To je bilo veliko, ne. No, mi smo pol razvijali aplikacije posamezne, ne. Ja, kaj to pomeni? Kaj je takrat pomenila aplikacija? Ja, aplikacija za predvsem računovodske stvari smo delali, skoraj da izključno. Ne? V bistvu nek proces, kot sem prej rekel, saldokonti so bili že uvedeni na tabelirki, smo to prenesli na računalnik, na resni računalnik, pa glavno knjigo recimo, pa plače smo začeli veliko delati, obračunavati za razne firme, pa potem, moram se pohvaliti, s pomočjo kolega z Avtokomerca sva naredila prvo računalniško carinsko deklaracijo. Prej so to na roko mogli pisati za carino, za uvoz, midva sva pa tam, kolega je imel veliko izkušenj in sva naredila carinsko deklaracijo za Agroprogres, ki je bil velik uvoznik, pa za Elektrotehno, ki smo mi obdelovali, to se pravi, smo zajemali podatke uvoza in potem naredili za carino računalniško papirje, to svet ni mogel verjeti, da to obstoja. In to, da je zasebnik to dela. Na čem temelji ta tvoja teza, da si bil mogoče celo prvi v Jugoslaviji, kaj to začel zasebno? No, z luknjanjem pa verificiranjem sigurno, ne, sem bil prvi. Ker pa so se pa že drugi videli, da je to posel, zanimiv, dober in so pač začeli odpirati firme. Ne? Koliko si pa to tvegel s tem nakupom opreme, v smislu, a so bili to veliki stroški v primerjavi z, mislim, s tem, kar si do takrat imel? Misliš hardware? Ja. Hardware je bil relativno pocen, tako da sem zmogel pač to, ne vem, mogoče sem se tlo kaj zapufal, da sem lahko ta računalnik nabavil, ampak ker je firma že laufala, dejavnost je že laufala, je bilo kar nekaj denarja, ne? Da smo si lahko prvošili razširitev. Se pravi, cel hardware je bil pocen, veliko več je šlo za plače, kot za hardware. To pa ne vem, tega ne vem. Mislim, a veš, tako v strukturi odhodkov je bil večji hardware ali plače? Cel računalnik, če malo pomislim, je bil mogoče v rangu takratnih 20-30 tisoč mark. No, kar bi bilo danes 300 tisoč, recimo. Ak je pa, ne. Itak. Mislim, da ne, no. Ker tega si pa ne bi mogel kupiti, veš. Zdi se mi pa, da sem... Ne, a lahko primerjaš, koliko je bila hiša v Zalogu, ko si kupil? Ja, 15-20 tisoč mark. Ja, no, danes bi bila 300. Ne, to ne bi bila 150. Ja, 200-300 bi bila. 150 mogoče, ne? 150. Ja, lahko da je bil... Rečo, da je bil računalnik danes 200 tisoč. Lahko da je bil računalnik danes 100 tisoč mark. Ja. Ne? Rabljen, je seveda. No, pa kaj, 2-3 milijone, takrat, ne? 10 no, je bil pa olala, nepojemljivo, ne? Ja, poguma je bilo pa res kar veliko treba. Kaj pa v bistvu stres, ki ga je to povzročal? Ti si sicer imel zdaj
A je to preveč intimno? Ti si imel čir na želodcu, ne? A je Nisem imel. rano na želodcu, ne? Ja, to sem imel kot študent, pol ne več. Dejansko ni bilo to zaradi stresa Ne, ja, ne vem, mogoče sem še imel malo pol kasneje. Torej, garali smo fejst, ne. Zlasti, ko smo prevzemali nove stranke, recimo kakšne plače, ki je mogel priti računovodja pa direktor k nam, da smo programirali, da je povedal, kako obračunati plače. Torej, da so pomagali organizatorju, kako bo programer to sprogramiral potem. Ti si bil programer, organizatorja si rabo iz firme, ne? Firma je vedela, kako organizirajo svoje poslovne procese. Kasneje smo imeli, ko smo se preselili v Moste, ko smo postali že zelo resna firma, ne? Smo imeli zaposlene 3-4 programerje, organizatorje, 4-5 luknjačic, ki niso tam nekje do 10 je šlo, ki niso bile več luknjačice, ampak so zajemale podatke na diskete. To so bile velike diskete, 15x15 cm, če se spomniš. Ne, to je več bilo. Take. Ja, ne, veš, koliko so bile? 20. 5 colske so bile. Koliko? 5 pa četrt, mislim, da 5, ja, 25. to so bila manjše, 3 pa ne, pol. 7 colske so bile, ja. Tako, jaz, tako. 7, to je 20 cent. Kasneje so bile pa 5 pa pol, pa 3 pa pol, kaj 25 pa 3 pa pol, ja. Tako. To so bile pa najmanjše, ja. No, ampak te so 20, te so še danes. Koliko A4 list so bile skoraj, pač kvadratne. Ja, precej velike so bile, ja. No, to smo delali na diskete noč, ali pa na trak, ne. Kako ste pa kadre usposabljali pol zaposlene? A je bilo težko jih naučiti? Tečaji so bili, ne. Prav drugi so organizirali tečaje, ne vi? Uradovalci so bili še vedno tečaji. Tudi za luknjačice? Ne, luknjačice smo mi naučili, ali pa so... No, to me zanima, za programerje štekam, ampak luknjačice recimo. Torej, luknjačice ni bilo treba ne vem koliko naučiti, treba je bilo znati tipkati. To so pa že imele izkušnje iz pisalnih strojev. Ali so prišle iz drugih firm, kjer so bile luknjačice, oziroma vnašalke podatkov, ali so se pa pri nas naučili, ne? Samo problem je bil najbolj rokovni. Od danes do jutra je bilo treba narediti. Ali pa plače smo dobili podatke, čez dan, 2 so mogle biti plače zunaj. In takrat se je kaj delalo? Treba je bilo zajeti podatke in obdelati. In to pravilno obdelati. Ne? In to je bila gužva takrat. Ne? Je bilo treba veliko, a si tu sam predvsem bil tudi pol ob večerih pa ponoč, ali so bili tudi zaposleni takrat? Kot sem že prej omeniti, velikokrat smo delali ponoč, programerji, prišli so računovodje ali pa direktorji firm, kjer smo z združenimi močmi postavili plače, ki so bile specifične. Ne. Saldokonti so za celo Slovenijo ali pa Jugoslavijo bili enaki, ne. Ali pa glavna knjiga ali pa osnovna sredstva, naprimer. To je bil zakon. Ne. Plače so bile pa zelo specifične za obračun in je bilo treba specialno za vsako firmo posebej sprogramirati. Kako si pa doživljal izziv zaposlovanja, pa usposobljenosti zaposlenih, pa menjav kadrov? Je to veliko živcev pobralo ali se je dal z ljudmi večinoma dobro in stabilno delati? Problem je bil v tem, ker se mi zdi, da so mogli tisti, ki so k nam prišli za boljšo plačo sicer, ne? Bistveno več delati kot v firmah. To je bil problem. Ne? Tako kot pri privat zdravstvu? Ja, isto. Podobno, podobni so bili že stvari takrat. Več denarja, pa bistveno več delati, ne? Pa resno delati, ne? Tle ni bilo heca. Se pravi, ta obdelava je bila zahtevala res en red, pa časovno je bilo bile omejitve, pa tako naprej. Jaz se še zdaj spomnim tistih kurirjev, ki so prinesli škatle velikanske v Moste v firmo. A to se kaj spomniš? In potem so čez 2 dni prišli iskat drug štos papirja, ne? Ne, to so recimo prinesli dobavnice, jutri smo to zajeli, obdelali in so prinesli nove dobavnice, pa fakture odnesli, ne? Naprimer. In to je šlo pol v firmi naprej. Bilo mi je pa, kar mi je pa najbolj zanimivo zdaj, tako, da sem bil tudi jaz kdaj kurir, ne? Si kaj delal? Da sem v osnovno šolo Leopolda Mačka Boruta nosil vrečko, kilo pa pol težko, s položnicami za kosil za celo šolo. Ampak to je bilo pa že nadaljevanje. Ja, ne, to smo že delali. Se spomnim, da smo šli sprogramirati prehrano
za torej položnice, pa cel razpored za prehrano smo delali, pa položnice, obračune za šole, to je bila naša edinstvena aplikacija. Moram reči, da smo zelo veliko sodelovali z zunanjimi programerji iz Kamnika, iz Domžal, iz Ljubljane, z programerji, ki so bili res mački, ki so poznali programiranje in organizacijo. Tako da Ti na koncu nisi bil več toliko programer, ne? Ti nisi bil pol toliko več programer. Jaz sem zelo programiral, ampak sem imel druge posle. Ne, ampak s časoma si šel bolj v vlogo menedžerja, ne? Organizirati se mogo vse skupaj, seveda, ne? Pa skrbeti za posel, pa za stranke, pa tako naprej. Pa. In si pol ven padel kaj, ali ne? Kako to misliš? Iz programiranja. Čist, jaz nisem pol več programiral. Nikoli. So bili zaposleni za to, da so programirali. No, sej to, ja. Zunanjih sodelavcev smo imeli veliko, ne? Tistih, ki so se recimo na konsignacijo spoznali. Ne? No, ampak ni to fascinantno, da ste meni zaupali, da nosim 800 metrov v šolo, peš tisto vrečko z podatki od vseh učencev. Ja. Naslove od vseh učencev, če bi me tam kdo kaj. To takrat sploh ni bilo problematično. Ampak ni to danes z današnjega vidika zanimiv? Zaupanje je bilo to. Stranke so zaupale podatke, čeprav zdaj vidim, da je bilo to delikatno lahko, ne? Ampak stranke so nam podatke zaupale, ja. Da ne bomo nobenemu povedali, koliko prometa so imeli oni. Pa kdo ima največjo plačo. Ja. Ti bi lahko, če bi bil nemoralen, bi stranski posel odprl z dajnim informacij medijem. Itak. No, to sploh ni tudi pomislil ni nihče na to. Seveda ne. Jaz sem od delavcev tudi zahteval popolnoma molčečnost glede podatkov. Ja. Pa niti pomislil na to, da bi karkoli v zvezi s tem počel. Kje pa? No, že je samo enega mulca tam, ki pa nese v šolo položnice, pa meni noben nič rekel, pa tudi drugmu, mislim, se jaz ne bi nič, ampak, a veš, lahko bi me kdo, ne vem, ustavil pa vzel ali pa nekaj. Se takrat ni bila to skrivnost v bistvu. Se ni bila, Takrat pa ni bila. No, ampak pol je to drugače, to je glih, ko si omenil, da si v šolo nosil položnice, te smo še na IBM-u delali, razvili aplikacijo, pa osnovna sredstva tudi, pa take stvari smo veliko, ogromno začeli delati za šole. Ne. Imel sem enega kolega, ki je dobro poznal aplikacijo osnovnih sredstev in potem smo šli v akcijo, smo imeli Boščansko občino, pa občino Vič, pa kaj s tem, katere občine še. Za vse šole smo obdelovali osnovna sredstva, pa računovodske stvari tudi. Ampak takrat so pa začeli ven prihajati PC-ji. Ja, kdaj je bil ta prelom, ko je začela stvar malo navzdoliti? Težko rečem. Po moje 88 do 90, takrat težko rečem, kdaj. 86, kaj ta so? Še kasneje mogoče, ne. No, zanimivo je tole, ne. Za eno firmo smo delali kar veliko stvari, veliko aplikacij. Naenkrat mi pa direktor pokliče, pravi, veš, zdaj smo pa mi kupili svoj PC, zdaj bomo pa sami delali. Ne vem, kako si to predstavljali. Tisti PC, ki so otroci igrce gor igrali. So pa rekli, da bojo plače, pa saldo konte, pa glavno knjigo, pa fakturirali, kar sami delali. Pa so ali ne? Kje pa no. Sam on je videl. Pojma niso imeli. On je videl, da PC bo. No, ampak tebe, jaz, kakor zdaj gledam za nazaj, se o tem se nismo še nikoli videl pogovarjali, tebe je tehnologija PC v bistvu povozila. Ne. PC je bil za začetek, se veš, ko sem imel svojega Commodorja, ko sem igral z njim, ne? Ja. Pa potem je prišel PC, ko sem tega kupil 286, če se spomniš. Ja, to je bilo tam leta 89-90. No, recimo, ampak takrat ti PC sploh niso bili še sposobni za firme nič delati. Ne, programirati si mogel v čisto drugih jezikih, ne? Dobro, sej. Ti si mogel takrat v Pascalu ali pa v nečem sprogramirati in to najbrž noben ni znal, ne? Seveda, zakaj ne se? Zgodovina naša se veš naprej. Mi smo pol imeli stranke, ki so imeli doma svoje računalnike, mi smo jim pa vzdrževali softver do zadnjega. To je bilo pa pol, ja. Na PC-jih, ne? Ampak takrat si bil ti že podizvajalec od tistih, ki so imeli ta softver. Takrat nisi bil več inovator, ne? In meni, ko te vprašam to, kaj te je povozilo, takrat si mislim, kdaj si nehal biti inovator.
povozilo meni, ja, ali pa ja, lahko tudi tako rečemo, ker obdelave so mogle teči naprej. Mi smo plače, na primer, delali na ta velik mašini, istočasno smo jih pa prenašali še na PC-je. No, in ko so bile plače prenešene... Sam si imel druge partnerje takrat. Ne? Ja, to so bili pa drugi zunanji sodelavci, ki so imeli programe za plače, pa nekaj smo jih tudi sami razvili, aplikacij za PC, ampak ti PC so mogli biti potem kasneje bistveno bolj močni. Tisti čist začetni PC 286 je bilo bolj za igrice. XTI še prej. Ja, to je bilo bolj za igrice. Ne, za igrice niso bili, ker še niso imeli grafike nobene. No, tudi za igrice igrati, ali pa ne vem, za spoznavati računalnike mogoče. Ja, pa sej so programirali ljudje gor, ne? Kapacitet ni bilo, diskovnih kapacitet ni bilo, recimo, ne, pa tega. Pa printeri so bili bolj švoh, pa vse sorte. Pol si tudi poizkušal z prodajanjem PC-jev čez hribe, ne? Ampak to je bilo že veliko kasneje, to je bilo že v 90-ih, ko smo čez zares... hribe v smislu v Avstriji, ne, čak sem, to je bilo že pred, to je moglo biti že pred osamosvojitvijo Slovenije, ne? Pred, ja, tik pred. Ker drugače ne bi bilo več tak problem, ne? Tik pred. S kolegom sva se odločila, ker je bilo to moderno najbrž, da v Avstriji odpreva prodajo računalnikov. Ne, zato, da si ga lahko prešvercu, ne? Ne zato, prodajajo svojih. Ne, ampak mislim, carin ni bilo. No, cela Slovenija je hodila v Avstrijo kupovati hardware. Tako, in pa so bili čez Ljubelj, pa so jih večinoma prešvercali v Slovenijo. Kaj sem pa rekel? Ja, in te... Takrat je bil recimo Jerovšek v Avstriji, Mlakom je bil zelo znan, pa še ene, pa ta Mega Hit, ali kaj je že bil. In ti si se pač hotel v tem pridružiti, tam so bile pa po moje čist druge veščine potrebne, ne? Tam si mogel pa imeti dobre nabavne kanale, zelo dobre, uvoz je bil oglaševanje, no, zelo drugačno je bilo, ne? Ja, nekako smo živeli s to firmo, ampak je bilo premalo, ne? Ja. Mislim, če bi bila to glavna stvar, ne bi bilo v redu. Ti si imel to res za stranski poskus, ne? Ja, poleg vsega še. Tako. Kako pa sploh si gledal na... Potem smo začeli tudi doma to prodajati, ne? V Sloveniji, ja? Ja, potem smo pa trgovino tudi zapisali, pa predvsem servis, ker štos je bil v tem, da so PC so se prodajali glede na konfiguracijo, ki jo je stranka zahtevala. En je hotel imeti tako osnovno ploščo, take diske, sestavljali so se, ja. Sestavljali so se v servisih, po naročilu, ni bilo standardnih PC-jev, še lepo kasneje so nastajali. So firme ugotovile, da je lažji, da itak kupci ne vejo, kvar naročajo. Bistveno ceneje je bilo, ne, narediti konfiguracijo par tisoč komadov, kot pa po naročilu po enega, ne. Takrat sem bil, to je bilo pa čas, ko sem bil jaz v srednji šoli, pa sem ti tudi pomagal sestavljati, pa oglase delati za Salomonca, pa... Ja, vse. Kako gledaš na, recimo, to je bil pač neuspeli poskus, ne? Zdaj, jaz kaj misliš? Pač ta prodaja, recimo, v Avstriji, pa tako, ne? A ja, v Avstriji. Ne, sam da te vprašam, jaz veliko poslušam teh podjetniških podkastov in imajo zelo tak odnos do napak, a ne? Ja, napake se morajo dogajati, ne v smislu napake. Poskusi, ki ne uspejo. To so poskusi, ampak če gre, da pa ne. No, a si imel še kakšnega, ker se mi zdi tako, da na začetku ti je vse uspeval, ne? Ti nisi imel veliko neuspelih poskusov, podjetniških idej nisi imel veliko neuspešnih, a ne? Recimo... Tudi v Avstriji je bilo dokaj uspešno, ne? Sam je bila močna konkurenca, najbrž so se pogoji za nabavo spremenili, pri nas so nastajale trgovine, ni bilo treba hoditi več v Avstrijo pa švercati računalnikov v Slovenijo, ne? Zato smo nehali. Vsi, kar je bilo Slovencev v Avstriji, smo imeli trgovine, smo jih zaprli zaradi tega, ker se je to v Sloveniji odprlo. Ne? In tudi mi smo začeli potem v Sloveniji prodajati računalnike pa računalniške komponente. Zdaj pa, če pogledaš nazaj... To ni šlo, ne? To je bil zame zelo slab posel, no, saj to. Ker smo se z softverom pa s tem preživljali pa pokrivali izgube prodaje računalnikov, ker so bile zelo majhne marže, par procentov, 10% marže, 5% smo dali pa popusta
Ja. stranki pri nabavi računalnika. Se ti pravim, da ni bila to neka Ni bilo uspešna skoraj nobenega zgodba. zaslužka. Ampak glih to te hočem vprašati, kakšen si imel odnos do teh neuspelih poskusov, pa a imam prav občutek, da ti je na začetku kariere v bistvu vse uspevalo, da sploh nisi imel neuspeh? Saj ni bilo to neuspešno. Če si imel izgube, ki si jih mogel pokrivati iz drugih strani? Vse, firma je pač pokrivala, tam je bilo malo slabše, tam je bilo malo boljše, pa obratno mogoče kdaj tudi, ne? Ampak treba je bilo iti naprej. Tudi čez izgubo, ne? Tudi z rizikom izgube, ampak napredovali smo na ta način. Ne? To je res, ja. Pa nove stranke se oglasijo. Pa. Vse sorte je bilo, ne, seveda. No, glavno težišče je bil kasneje na softveru, na vzdrževanju softvera pri strankah na njihovih PC-jih, ki so jih mogoče pri nas kupili. Veliko sodelovali je bilo z Vaskotom, če se spomniš. Ne? Seveda. S Tomažem. Saj ga imamo še zdaj tukaj na Socialni akademiji, imamo Vaskota in nam je dal tvoj nekdani poslovni partner nam je dal zastonj. Ja, seveda. Tomaž, sem slišal, da je firmo zdaj prodal, ni več njegova. Ampak ti se najbrž veliko z večjim veseljem spominjaš teh IBM trojk kot pa PC-jev, ne? Ja, začetki so bili, seveda, ustvarjalni so bili, veš, to začetki. Takrat smo garali, pa uspehe doživljali, velike uspehe, ne? Ker to smo bili redki, ki smo to delali, z veseljem smo delali, pa kolegi po drugih firmah ljubljanskih. Je bila ena lojalnost tudi med sabo, ne? Ja, kolegijalnost. Pa ogromno sem se jaz naučil od zunanjih sodelavcev, ki so bili specialisti za posamezna področja. Ena za računovodske posle, eni za konsignacijske posle in take stvari. Moram reči, da jaz sem tehnično izobražen človek. Meni računovodstvo sploh nisem vedel, kaj to je. Ja. Ko sem jaz prišel, na začetku, ne? Ko sem jaz prišel v stranki, sem se učil, kaj so saldakonti, kaj je glavna knjiga, kako se plače obračunajo, kaj so prispevki, vse sem se mogel kot tehnično izobražen človek naučiti. In to je bilo zelo težko. Spomnim se pa, da sem se stvari izgleda kar dobro naučil, ker sem marsikdaj, kaj računovodja, ko smo razvijali kakšno aplikacijo, rekel, takole pa takole bomo naredili. Ne, takole bomo naredili, sem rekel. In sem uspel in imel prav, ker sem gledal z računalniškega vidika, pa tudi z malo izkušenj računovodskih in tako dalje. Računovodja je imel pa samo računovodsko izkušnjo. Ne? Si samozavest dobil tudi na unem področju. Ogromno računovodstva sem se priučil. Ne? Kjere osebnostne lastnosti, ki si jih prinesel od doma, se ti pa zdi, da so bile ključne za uspeh? A je bil to nek pogum, riziko, ali je bila to delavnost pozno v noč? Itak je bila zmes enih, ampak kjere bi dal kot take... No, se ti sam veš, da sem bil veliko doma, da sem prišel domov na kosilo, pa sem šel nazaj delati. Najbolj sem bil vesel sobote, ker sem imel mir. Da sploh v miru delo, ja? Da ni bilo ljudi treba? Nobenega, ni bilo strank, ni bilo telefonov, ni bilo kolegov, sam sem lahko naredil, kar je bilo treba narediti. To mi je bil tudi velik užitek, se spomnim. Užitek mi je bil tudi, ko smo celo noč delali, pa smo zjutraj obdelavo zalaufali, pa smo videli, da je vse super. Ja, kaj te je navdihovalo pri tem? A to, da so bile stranke zadovoljne? Ali to, da... Prvič smo delali zato, da so bile stranke zadovoljne, normalno, ker je bil tudi naš posel zagotovljen zaradi tega, ne? Pa tudi naše ime je bilo s tem nekaj vredno. Ja, če bi se kakšna velika napaka zgodila ali pa dve. Če bi naredili par napak, bi bilo blagovna znamka zgubila svojo veljavo. Konc bi bilo vsega. Ne? Resno smo mogli delati, to je to. Veš? Ampak ta tehnološki vrhunec, ne, to, da si v špici tehnologije, ne, tako kot zdaj, da bi bil pred 2 letoma, 3 pri umetni inteligenci, pri razvoju zraven, ne, to je tudi en poseben čar, ne, da si v špici. Sej tudi sam sem izkusil to pol z internetom, pa s PC še prej, ne, ko si v eni perspektivni panogi, ki bo šla sam še navzgor in lahko karkoli dobiš, kjerokoli službo, kjerokoli stranko skor, ne. No, to je en poseben, kako bi rekel, blagoslov. Uspeli zato, ker smo resno delali, pa tudi zato, ker so bili ljudje popolnoma računalniško neizobraženi. Mi smo bili pa tisti, ki smo že malo znali, pa malo vedeli. Drugi so bili pa računalniško neizobraženi, pomagali so nam
z strokovnostjo, ne računalniško, ampak ostala področja strokovnosti. Računalniško smo mogli pa mi biti strokovni, da smo lahko to iz papirja prenesli na obdelavo. Kako pa gledaš zdaj na svoje življenje po več kot 80 letih, v smislu, kaj ti je podjetniška pot omogočila? Najbrž neko blagostanje relativno veliko, ne? Več si lahko privoščil kot povprečen, najbrž neko samozavest, pol poznal si dobre ljudi, kaj od tega ti je nekako tako najbolj dragoceno? Ja, zadovoljstvo je bilo nasploh, ne. No, zanimivo je bilo, recimo, imeli smo kar dober promet, nismo bili predragi. Spomnim se direktorja Slovenije ceste, je rekel, sploh ni važno, koliko stane, samo da bo stvar dobro laufala, ne. To je bilo pomembno, pa nismo nikoli nobenega odrli zaradi denarja. Ampak zavest, da smo... Ena verodostojnost. Tako, pa zaupanje, ne. No, ampak kaj ti je dala ta podjetniška pot? Kako jo vidiš kot zdaj za nazaj, ne? Po 80 letih, v primerjavi, če bi ostal v eni službi? Kaj je bilo zaradi tega boljš? A ti je bolj to... Ogromno smo delali, precej smo zaslužili. Spomnim se, ko sem prišel na občino, ko je bil pregled, to smo bili obrtniki takrat, ne. DOO-jev še ni bilo, SP-jev ni bilo, ampak obrt, pa mi ta kontrolor, ali kaj je bil, ko je pregledoval knjige, podatke, izdatke pa prihodke, je rekel, kako morate vi imeti? Vi imate 95% čistega, 5% imate stroškov, 90 ali pa, ne vem, 80, 90% imate čistega. Ostali imajo 20% čistega, vi imate pa 80% čistega. Pa je bilo res to, ali kaj? Seveda, stroškov ni bilo veliko, pa še, ne, še en drug štos. A to govoriš brez plača z plačami? Komplet stroškov. Ampak štos je bil tem, mi smo imeli vse delo z firmami, ves denar je šel na žiro račun, mi nismo mogli tako, kot nekateri poklici, da denar v žep, pa je bilo konec. Brez davka, ja. Ja, ne? Pa nas je šlo vse preko žiro računa. Ničesar nismo mogli utajiti. Ja, ker so bile velike stranke, ne? Hvala Bogu, da nismo mogli utajiti. Ni bilo skušnjav. Ja, ne? Zato smo imeli 80% čistega, drugi obrtniki pa 40%. 80% čistega meni pomeni v današnjem času, 20% če na mesec zaslužiš 10.000 mark, pa 2.000 mark imaš stroškov. Ne, promet boš reči, ne? Ja, saj, 10.000 mark je prihodka, odhodka pa 2.000. Ja. A tako? Ja. 10.000 prihodka, 2.000. A veš, ker res firme imajo 7% profita, recimo, no, vidiš, mi smo imeli ga pa 80%. Od tega smo plačali 50% davka. A so bili takrat zelo progresivni davki, glede na to, da je bil socializem? Kako si ti doživljal tiste davke kot visoke, ali so danes višji? Kljub temu, da imamo malo bolj kao... Davki niso bili pomembni, ker smo imeli veliko prihodka, ljudje so imeli dokaj dobre plače, da so bili zadovoljni, delali smo veliko pa dobro in zato smo tudi dobro zaslužili, da bi imeli precejšen promet. Saj v začetku, ne, pol kasneje je bilo skozi manj. V katerih letih je bila zlata doba z vidika tega? Po parih po letu tam dveh. V koncu 70-ih, ne? 70. Ja, ti si firmo ustanovil kdaj? 71, 73, tam nekje? 72, 73, ja. Tam nekje 80. V 80-ih je bila zlata doba. No, mogoče še malo prej, ja. Torej, spomnim se pred slovensko vojno, ko sem šel v eni stranki v Kamenk, ampak takrat nisem mogel naprej in takrat se spomnim, da smo bili zelo uspešni v tistih časih, torej tik pred vojno. Od 80 do 90 smo bili zelo uspešni. Predvsem, ko smo začeli na IBM System 3 prenašati obdelave, ko smo bili prvi in edini, ko smo to privatno delali. Kaj pa druga plat medalje, bi kaj naredil drugače, recimo? Mogoče sem bil premalo doma, pa preveč v službi. Pa meni je bilo všeč, še posebej, ko sem bil najstnik. Ne, hec. No ja. Pa ne vem, ja, res si bil manj, ampak se ni čutil, da bi, ne. Hkrati je pa tudi, so pa tisti trenutki bili taki, ki jih pa recimo drugi niso imeli. Ne vem, še zdaj se spomnim, da smo hodili v Avstrijo smučati, ker noben ni šel, ne. Velikih je šlo, se nismo šli sami smučati. Ja, vem, ampak. Ali pa recimo na vod smo smučali, ne, jaz sem tam drugi, tretji razred na vod smučal, ne, z čovnom, tako da... Zakaj to s čovnom? Zato, ker sem ta prvi čovn jaz lesen sam naredil,
delal sem ga med počitnicami 3 mesece, Tomosa 4 gor in potem smo ga splovili nekje pri Rovinju, mojim bratrancem, in to je bil začetek čolnarjenja, ne. To ti je bila tudi kar strast, ne? Čeprav nisi toliko pol razvil, da bi šel naprej. Strast je bila zato, ker sta bila vidva otroka, Nam je bilo zanimivo. sta rada se vozila s čolni, še zdaj so vnuki, ta bomo šli kaj s čolnom. Pravijo, ne, vidva sta tudi rada bila s čoln. Se veš, da smo hodili tam iz Rovinja na Crveni otok vsak dan, kje pa sem pa smučali, pa se vozili. Kar je bilo tudi mama všeč najbrž, ne. Itak. Mislim, a ti je res zdaj žal, da nisi bil toliko doma, ali se to sam tako more bolj reči? Mogoče bi bilo prav, da bi malo manj delal, pa malo bolj bil doma, ampak nekako sem se čutil... A veš, a bi pol še vse skup stal, ne? Ne, nekako sem se čutil odgovornega, da moram biti zraven povsod, da moram delati, zato da bo stvar laufala, in sem mogoče družino malo s tem zanemarjal, ne? Ja, sam lej. Ti je vsem dober ratal. Ja, ampak vsem sem hotel biti zmeraj dosleden, da so stvari bile poštene in dobre in tako dalje. No, pa tudi to srečo imaš, da s Urško, sestro, nisva delala problemov veliko, ne. Mamici bolj mogoče. Pa ne vem, če. Ne, meni se zdi včasih tudi tako pri teh podjetjih, da če daš 20% manj, moraš res orang drugače organizirati stvar, ne. Čeprav ti očitno, glede na to, koliko si imel dobička, bi lahko drugače organiziral, bi lahko nastavil še koga za kakšno nalogo, ne. Ampak pri velikih poslovnih procesih, tam, kjer so manjši dobički, tam pa, če hočeš biti 20% manj, moraš čisto drugače organizirati stvar včasih, ne. No, jaz sem videl pol, ko smo prodajali računalniško opremo, ne, ker ni bilo skoraj nobenih dobičkov, Ja, ker smo to pokrivali iz softvera ven, ja. so bili res zelo dobri zaslužki. Garali smo, zato, ker smo bili začetniki najbrž. Ja. Pa ko so firme hotele iti v računalnik, hotele so, da se stvar modernizira, mi smo bili solidni najbrž, da so nas radi sprejeli in je stvar klapala in so nam to tudi plačali. No, pa to, kar si rekel, verodostojnost, neoderuškost, ni bilo prvo, kako ga bomo brali. Poštenje predvsem je bilo. Ni bilo prvo, kako ga bomo brali, ampak je bilo prvo, bomo to naredili. Mi nismo nikoli delali zaradi tega, saj jaz osebno, zato, da bi čim več zaslužil. Ampak zato, da smo naredili, kar smo rekli, pa da smo pošteno živeli, pošteno plačevali davke, vse. To je bil moto, ne? Ena zanimiva stvar, ki jo pa veliko ljudi reče, je pa tudi, kako sta z mamico uspela biti ves čas tudi poslovna partnerja, oziroma da sta skupaj bila v firmi veliko skupaj, ne, in v službi in pol doma. To, da sta mož in žena, da sta zakonca skupaj Težko tudi v zdržati, firmi. misliš? Ne bom tega rekel, ampak mogoče eno veliko zaupanje se lahko, vsaj recimo, če si predstavljam, da bi jaz s Simono delal, zelo dobro se poznava in bi lahko si hitro določene stvari razdelila, pa se hitro bi bilo marsikaj bolj učinkovit. Po mojem bi bilo delo bolje narejeno, ampak vprašanje je, a bi se toliko vsak v svojem krogu napajala, pa pol to skupaj prinašala, ne? Da tako črpava iz dveh svetov, ne? Tako bi pa sam iz enega, ne? Ne vem, Monika je pa nas skrbela v firmi za organizacijske posle, en je tudi pri nas mogel fakture pisati, pa take stvari. Ne pa skrbeti za plače, za poslovne prostore, za poslovne odnose in tako dalje. Jaz pa bolj stroka, ne. Monika je pa za vse ostalo skrbela, ne. No, ampak nista se sprašvala nikoli, je to dobro ali ne. Tako je pač bilo, ne. Takrat se ni No, bilo je zaupanje, pa bila je soodgovornost, pa en drugo smo lahko se zanašala na en drugega. Tako, ja. Pokriješ se, ne. In tako da je obratno, ne. Kar je kvaliteta. Če je bil en bolan, je bil drug v službi, običajno, ali pa Tako. kaj takega. Kar je velikrat problem, ne, če si sam. Ja, seveda, ja. Ja, nič, hvala oči, imaš še kakšno zaključno sporočilo? Vidiš, si se bal, da nimaš toliko zapovedati, pa je kar. Nič, recimo, da je bilo v redu, pa da mi ni žal, kar sem počel. Težko sva najdla kaj, kar bi naredil drugače, tako da Bogu hvala za tvoje goreče grme, za tvoje kažipote, za tega, kaj si že rekel, Jožeta ali Jocota, ki te je pripeljal v svet računalništva. Ojej, Bogi, oco moj, pokojni je že dolg časa. On je bil v Kranju, pol profesor na, kaj je bila ta v Kranju? Šola za organizacijo, je bila? A pol je šel nazaj
učiti. On je šel pa z računalništva ven, on je bil v Elanu par let, po moje, pa je šel pa v Kranj. Mislim, da je bil pomočnik dekana, ali celo dekan nekaj časa. Šola za organizacijo, pomniš? Kranjska Sorbona. Tako, Kranjska Sorbona. On je profesor matematike, bil tam na Sorboni, pa nekaj časa tudi pomočnik dekana, ali kaj takega, pa je že dolg časa pokojni. Ampak domnevam pa, da si kar hvaležen za njega, da te je pripelil v ta svet in ti s tem omogočil. On mi ni zelo niti več pove. Jaz sem vprašal, kaj se v računalništvu dela, je rekel, se ne vem. Ni vedel, kaj se dela. Ja, ampak dal ti je pa nek sprožilec, ne? Pobudo, jaz grem v računalništvo, sem rekel, grem pa še jaz, ne? Ampak jaz sem povedal, kaj je računalništvo spoznal šele v Radoveljci, na šolanjih, ne? Ker zdaj se računalništvo odštudira, ne? Takrat so bili pa tečaji v bistvu to, ne? Saj za vsako novo stroko imaš najprej neke biznis klase pa to, ne? Tako je. No, veliko si se pa tudi učil, ne, in ko si me tudi kdaj pol sabo vzel, ne, na sejmih v tujini, ne, Cebit v Hanovru, pa v Parizu si bil. Ja, Hanover, Pariz. Ja, nisem šel. Čas so bili sejmi, ko ni bilo interneta, so bili sejmi v bistvu, takrat ni internet, ne. Takrat si imel cel svet na dlani. A si ti kaj odnesel od tega sejma v Hanovru, recimo? Sem, seveda. Ti je bilo kaj pomembno? Jaz sem šel prvič, mislim, da je bil 2. ali 3. letnik srednje šole. Ja. Šli smo z letalom, po moje takrat prvič sploh. A z letalom? Drugač spomnim se pa čist prvega izleta v Nemčijo svojega. Ja. Leta 84, po koncu mojega prvega razreda z BMW-jem, ki nam je crknil v Salzburgu. A ja, to je drugo. Ja, ne, ampak ti si imel takrat posle, meni si pa predstavil to kot nagrada za odličen uspeh v prvem razredu. In ste mi kupili sestavljanko puzle 2000 koščkov. To se spomnim. In pač itak, da je avto crknil in da smo pol eno noč dal prespali. Meni je bilo super, da je avto crknil, ker smo bili še eno noč dlje. In jedel manner napolitanke, ki so bili v bistvu kot kocke zlata. Ampak ti si imel neke posle, tako to nim. Kaj si recimo na takem poslu delal? Ne, jaz sem imel recimo, problem je bil vzdrževanje računalnika. Ker recimo ena kartica, če si jo kupil tle na Intertradu v konsignaciji, je koštala mogoče 1000 mark ali pa 2000 mark. Jaz sem pa v Nemčiji kupil cel računalnik, ga postavil v eno garažo in imel za rezervne dele. A ja, tam si najel prostor v Nemčiji? V eni garaži, ja. In ko smo šli v München, si šel tja? A se kaj spomniš ti tega? Ne, garaže ne. Ne, jaz se še zdaj sprašujem, kakšne posle si imel v Münchenu, ali si šel kupovati, ali si šel problem je bil vzdrževanje, ker je bil Intertrade mogoče malo tako čudno gledal na obrtnika, ali pa takrat, da se je bilo že več. In smo imeli težave z vzdrževanjem. Predvsem pa so bili strašno dragi rezervni deli. Ne? In to si imel v bistvu, to ni bilo prijavljeno, to je bilo na skrivaj najbrž. Kaj pa? Ta računalnik v Nemčiji tvoj ni bil prijavljen kot osnovno sredstvo. Ne, jaz sem ga kupil, pa tam postavil. Vem, ampak je to bilo v evidencah podjetja? Ne. Ni bilo, ne? Ja, ne vem, da spomnim se tega, a je šlo v stroške ali ne vem. Mogoče kot rezervni deli, ne, kaj takega. Mogoče. Pa še to ni mogli jeti, ker je bilo treba carino plačati. Mogoče. Ja, no saj to, ti govorim. Najbrž tako. Ne, ampak jaz se spomnim, ko je tehnik rekel, ta kartica je crkna, treba je novo nabaviti. Jaz sem šel zvečer v Nemčijo, vzel kartico iz računalnika, drug dan je bila tukaj. Če bi jo kupil na Intertradu, bi to trajalo en teden. Zakaj pa recimo ni bilo možno imeti backup računalnika v Sloveniji v eni garaži? Ja, ker je bilo najbrž treba carino plačati, ne? Kartico sploh dal v žep, pa si jo prinesel, ali pa karkoli, če je crkveno, ne? Tukaj se porojeva slovenski odnos do švercanja, plačevanja davkov. No, to je res. Ne, pa sej, takrat je bilo to... Ne, lej, jaz sem od tega računalnika, ki sem ga imel tam porabil, mogoče sam 5%, ampak to je bilo strašno koristno. Ja. Kje pa si imel to, kako si to najel, pa kje si to sploh najdu človeka? Tam nekje pri Münchenu, nekje pri enih znancih. A jaz si imel te zdomce v ne? Garažo vzel v najem, se spomnim. No, ker mi smo imeli tudi potem kasneje 2-3 računalnike, za backup predvsem. Polka se je že dal, ne? Se nismo mogli prvošiti, da bi računalnik crknil, pa ne mogli delati, veš? Ni bilo šans. Čeprav smo sodelovali z drugimi firmami, ki so imeli take računalnike. Sva se že vmes enkrat poslovila. Hvala za zanimivo, tokrat malo manj duhovno, pa bolj zgodovinsko epizodo Gorečega grma. Ja, super. Prva moja izkušnja je pri takem snemanju
Pa vsem hvala za vabilo, pa upam, da bom tudi uspel to poslušati, kar so nakladala, pa da nisva preveč trapari povedala.